človek v 30 letih delovne dobe nekaj presedi od 50 tisoč do 80 tisoč ur. In v resnici to vse skupaj vpliva na moje telo. Malo smo zanemarili sebe. Mi smo se vsi posvetili računalnikom, tem programom, aplikacijam. Vsi smo tu noter, samo nekaj tak delamo, ne? Kaj pa človek. Ne? Gravitacija pri sedenju pritiska vretenca k tlom. Moja vretenca se sesedajo. Moram reči, da sem si že pomagal za drugim stolom, da sem dal noge že na drugi stol, da sem vse manj sedel, vse bolj ležal. In potem sem jaz rekel čez nekaj časa, joj, kaj bi bilo fajn, da bi nekdo imel pas, ki te oprime tukaj zgore. Prvo se mi sicer malo v družini smejali, ne, ko smo me videli takole privezanega k stolu. Oče si je sam naredil ta pas, ga tudi dal časa uporabljal. Vedno potem govoril, kako mu pomaga, kako se super počuti in sem rekla, gled, če tebi pomagal, bo verjetno še tudi drugim pomagal, dajmo ga na trg. In ko sem se, to sem to videl, sem rekel, jaz želim biti del te ekipe. In ko sem začela uporabljati ta pas, sem res pridobila neko tako fino, ugodno držo, po kateri sem se počutila dosti bolj sproščeno v bistvu in pa manj utrujeno. Meni najbolj prav pride recimo par težjih opravilih. Za uporabo tega pasu pa vidim, da je res to naravna drža in da te res na nek način sili v prijeten položaj sedenja. Najboljše je bilo pri ljudeh, ki nam pomagajo oziroma sodelujejo pri projektu na različne načine, pa so potem dejansko še sprobali sami pas, pa so poklicali in rekli, to dejansko deluje. Mi pa tisto, ja, vemo, hvala. Osebno pa mislim, da bom največja korist ravno tem bageristom, tem, ki dela z strojnikom, traktoristom. Tisti, kateri sedijo več kot 10 ur in tudi tisti, ki sedijo samo 1-2 ure. Vsem tem, ki so za računalnikom, tu se je pri meni začelo. Vsem tem, ki so veliko za volanom. Hrbtenica rabi gibanje, ampak če pa že sedim, pa priporočam pas. No, jaz si sam iz tega, ne tisti, ki ima rad sebe, si bo kupil. Naj pripasajo svoje zdravje.